Primož, kaj pa ti tle? Neč, gledam božične ciprese, moram si stanovanje urediti. Aha, super. Sem nimam bene ideje. Ne. Mislim, mi dve se ful ukvarjamo s tem. Valjda. Vi dve. Kaj mi boste zrihtali? Ja, komod. No, evo. Neč, ključe. Tukaj imate ključe, ampak jutr pridite, ne? Danes imamo eno večerjo za enega prijatelja, jutr pa pridite, mene ne bo doma, imate ključ, odklenite in zrihtite stanovanje. Velja? The best. Ok, ajde, se vidimo. Čau. No, super, zdaj sem se zmenil z našim dizajnercem, dal sem ključe, tako da bojo jutr enkrat prišle mi zrihtati hiško, da bojo malo ukrasile. Jaz pa danes, ki mi je glih dolša, sem se zmenil z enim prijateljem, ki zelo rad papa, da prije k meni na kosilo in bom skuhal nekaj zelo finga, nekaj gurmanskega. In za začetek bomo naredili eno rižoto. Rižote še nismo delali do zdaj. No, jaz rižoto v zmer tako naredim, ker je fajn. Sicer jaz jo ne skuham premalo riža, tako da ni al dente, ampak vzamemo malo olja. Počakamo, da se segreje in potem na tem olju prepražite malo riž, tako da malo skorjica zakrkne. Tako da na koncu rižota ni spopana, ampak je vsak rižek tako posebej lepo spuščen in je precej boljši okus in lepši zgleda. No, skratka, tukaj imamo en lep dizajnerski trik. Se pravi, če imate police, pa nimate prostora, tako kot jaz, vzamete stare kozarce od vloženih stvari od paprik kumar, zašraufate pokrov na spodnji del police in kozarce enostavno zašraufate in potem imate tudi spodnji del police uporaben za neke stvari. Skratka, riž nasujemo v olje. No, riž morate zelo malo ga pražiti, ne vem, cirka pol minute štokne. Se boste videli, ko skorja rata taka malo bela od riža, takrat je dost. Potem pa že prej si vedno pripravite neko jušno osnovo. Fino je, če recimo vaše mame ali pa babice rade kuhajo govejo juho, si jo dajte malo jušne osnove na stran in s tem dolijete riž. Se pravi, zdaj smo dodali juho, ampak zmer paste, malo juhe dodajte, ne jo zliti, kako so vas učili, ne vem, tretjina riža, pa ne vem, pol tok pa tok vode, ne. Skratka, malo juhe in jo boste zmer potem, ko ta juha izhlapi, izpari, jo boste dolivali sproti. Zdaj pa je fino, da vzamete provensalsko začimbo in dodamo malo provensalske začimbe. No, skratka, zdaj, ko se rižotka kuha, dodamo grah. Jaz bom dal zmrznenega. In korenje. No, zraven rižote bomo pa skuhali še tole stvar. In sicer tej stvari se v trgovini reče zelena cvetača. Jaz pa vem, da je original Aladin. Vzel sem jo pa zato, ker zgleda tako kakor božična jelka, ker so pač prazniki blizu in bom jaz naredil eno tako božično jelko. No, našega Aladina bomo sam skuhali v vroči slani vodi. Potem ga bomo pa na koncu prelili z drobtinami in maslom. In to bo vse, kar bomo naredili iz njega. Ker on je že tako lepo diši, super okusa je. No, tako, naša rižota je skuhana. Zdaj bom jaz še probal, če je dosti slana. Malo fali soli. Ampak zmeraj jo posolite na koncu, zato ker je že juha sama po sebi slana. Tako da ne boste pretiravali. Meni je mečken. Mi manjka soli. Takole. No, skratka, tik preden bo naša rižota skuhana, bomo vanjo dodali še peteršilj in česen.
To bo dal tisti tak specifičen nek okus. Fin. In morate to res proti koncu, zato da se aroma lepo sprosti, ker če boste na začetku česen dali in peteršilj, to so take začimbe, da vso aromo zgubijo in je škoda. Ne? Tik pred koncem jih vržemo noter. No, skratka, ko ste ogenj ugasnili, ker je rižota skuhana, vzamete olivno olje, polijete par kapljic po rižoti in vzamete še limono. Tako, naša mediteranska rižota je zdaj končana, zdaj jo morate pa pustiti cirka 10 minut, da ona odstoji, ne, ker šele takrat bo ratala prava fina. Vsa voda bo izklapela, ta višek vode, ne bo se zažgala in okusi se bojo lepo zmešali. To je to. No, danes zraven svoje jedi bom pa naredil še eno solato iz kumare. Sicer hesen bo, zato ker danes bom mešal, pač rižota bo nek mediteranski okus. Potem bom naredil zraven pljučno, ki bo nek celinski do mediteranski okus. Solata bo kitajskega okusa. In tako zmešal bom milijon enih vrst okusa, ampak mislim, da bom pravilno naredil in da bo fajn skupaj pasati. Tako da ne se pustiti, pa ne se preveč usmerjati zmeri v neke smernice, tako kot vam rečejo, delite to ali delite to. Probite, eksperimentirajte, pa malo pomešajte stvari med sabo, pa boste videli, da bo odlično vse skupaj. No, skratka, solato smo že prej posolili, vedno morate kumare prej posoliti, zato da sol vodo vam potegne. In sicer preliv za kitajsko kumarično solato se pa naredi čisto enostavno. Vzamete česen, soja sos, navadno olje, kis in malo sladkorja. No, zdaj bomo naredili še zabelo za mojega Aladina in sicer iz masla in drobtin. No, in zdaj na koncu bomo spekli še mojo pljučno. In zakaj na koncu? Zato, ker jo bomo pekli 1 minuto na eni strani, 1 minuto na drugi strani in ona bo končana. Jaz sem to pljučno kupil že 3 dni nazaj in sem jo dal v marinado. In sicer marinado sem naredil iz malo zenfa, olja, začimb, dal sem neke mediteranske začimbe noter, soli in popra. In potem je to 3 dni stalo v hladilniku, da se vse skupaj lepo prepojili. Zenf damo pa zato, ker je zmer fajn, da je meso malo v kislem noter. In skratka, naša pljučna je zdaj bila lepo v marinadi 3 dni, zdaj jo bomo pa samo še vrgli na vroč ogenj za minuto na eno stran, na minuto na drugo stran in smo končali. Danes bomo jedli krvave stejke.
Zrezke smo pokrili, to je pomembno, da jih date ven, da se oni preveč ne spečejo. Morajo biti čist krvavi, ker danes imamo tako krvav. Recimo pljučno lahko tudi surovo jeste, ni nič problema. Ampak jih morate pokriti zato, da kri neha ven iz njih teče. In zdaj bomo v ta olje, ki je ostal od pljučne, stresli čebulo. Dodamo malo zelenega popra, kar celega. Ko se čebula prepraži, dodate malo iste juhe, ki ste jo prej uporabili za rižoto. Še malo moke. In na koncu dodate še majčken sladke smetane in par listov melise. Zdaj vrnete pljučno nazaj noter v omako, jo pustite približno pol minute noter, samo toliko, da se segreje in potem jo servirate. In to je to. Dragi moji gledalci, končali smo za danes. Vino sem pozabil kupiti. Nič, Šivam je šel v trgovino, hitro vino kupiti, preden prijatelj pride, pa da se hrana sledi. Wow, poglej, hrana. A je on rekel, da danes urejamo, ali da danes jemo? Jaz mislim, da danes jemo, pa jutri urejamo. Veš kaj, kar tle na vratih ga pusti, gremo mi dve jesti. Opa, je to. Pet naprej. Kaj je to? Kje pa je hrana? Ti stari, jaz sem lačen, ne vem. Kje je hrana? Ta star, veš kva? Imaš kaj denarja? Vedno. Pelj me na pico. Pejva. Greva. Ajde, kvačva. Neč. Pa drugič, ne? Pa drugič. Lahko ti sem rekel, dam, če češ.